Gospe in gospodje, delavci in brezdelneži, lumpen proletarci in lenuhi, lopovi in zavrodele duše, štajerska varda, spoštovano občestvo. Čeprav mogoče zunaj sije sonce in nas narava spet zavaja svojim optimizmom, ne pozabimo, da pod površjem večno brbota eno samo zlo. Časi so mračni, norost, pokvarjenost in pedofilija vdirajo v vse pore društva, v politiko, ekonomijo, bančništvo, na svete kraje, izprijenost, ta gnojna rana črnodušništva razjeda narod, razjeda državo, razjeda Kristusove rane, ubija ljubezen. Zato se danes zazrimo vase, spustimo dobro in ljubezen v naša srca, odprimo se zvokom opojne glasbe, ljubimo se za odrešitev in za otroke gre. Najprej pa, bratje in sestre, dragi prijatelji Mariborčani, preden zaigra glasba in odpre duri večnosti, molimo k Bogu, ki je pred vsem, nad vsem in bo, ko ne bo več nič. Da v duhu, v njegovem otroku, ki kuri peč naslade, občutimo ogenj ljubezni, ki nas dviga čez zlo sveta. Bog je dober, ker je Bog in ker je neskončen. Zlo je končno, zato je napram dobremu nič. Če si hodoben, te v absolutnem in nikjer drugje ni. V njem boš pokončan, ker je Bog konec konca. Tu ni usmiljenja, tu je samo ljubezen. Neusmiljeni pokončevalec nam podeljuje večnost. To vemo, ker vidimo sebe v umu kot elementu univerzalne, brezmejne dimenzije, te stvari duha ali duše. Misli neskončno, ker je njen otrok. Svet da smrt. Ne bodite zagledani le vase, v svoja črviva telesa. Ne bodite sovražni do drugih, za katere mislite, da ogrožajo vašo črvivost. Saj smo vsi takšni pohojeni črvi. Če tega ne slišite, delate proti duhu. On je več kot svet. Ker je ljubezen, izhaja iz njega vse, objema vse in je vsem. Ne sejte zla, da vas ljubezen uniči. Če niste v njej, potem vas ni. Ko se svet konča, se šele začne. Ker je ta svet
zmota. Ljubezen je naperenost k nečemu, kar nas kot napačna, umrljiva bitja presega in ukinja našo zmotnost, pomanjkljivost. V ljubezni smo neskončni, če tudi razpademo, ker v njej penetriramo v to, kar sami nismo in ker zmore ona vse. Ljubezen je, kar nas vleče, da smo izpolnjeni. Njen konec sta vzburjenje in mir. A ne le kot zemeljske sladkosti, ki so minljive, podvržene bolečini, marveč tudi kot čutnost, cepljena z večnim ponavljanjem. To je resnica našega uživanja. Zemeljska moč je šibka, toda jo presega. V njem strežemo užitku ljubezni, v njeni zahtevi po še, po več. To nas ukinja, ker ne zmoremo slediti tej težnji, a gremo vendar samo tako naprej k Bogu. Hrepenimo po popolnosti, ki je onkraj sveta in je brezmejnost. V njej je telo s svojimi užitki povišano. In kot nas leti vlečejo čez svet, ker zahtevajo neskončnost, je tu glasba, ki nam odpira vrata tja v neskončno. Verjemite mi, Slovenci, duša, ki hlepi po popolnem, se tam sreča z naslado, ki je nepredstavljiva, ki je večja od napuha, večja od sovraštva in je nedoumljiva celo ljubezni. V njej je naznanjen propad. Propad, smrt in nad smrt. Naj nam torej zdaj govori glasba.